Splitna trgovina Jim Beam ima tudi v marcu za vas na zalogi veliko novosti. Ena izmed njih je dopolnilo Glowy Skin za lepo polt. Vsebuje hialuronsko kislino, koencim Q10, ceramide in druge rastlinske izvlečke. Kombinacija teh sestavin izboljšuje hidratacijo, koži daje lep sijoč videz in upočasnjuje staranje. Poleg zunanje lepote se je treba posvetiti tudi zdravju telesa in njegovim procesom. Naš probiotik Probio Pink vam lahko pri tem pomaga. Učinkovita količina 10 milijard živih kultur, prebiotikov in rastlinskih izvlečkov spodbuja zdravo prebavo. Poleg tega lahko pomaga tudi v boju proti napihnjenosti in občutku polnosti. Fižol in čičerika zaradi visoke vsebnosti vlaknin pozitivno vplivata na prebavo. Te stročnice z visoko vsebnostjo beljakovin in odličnim okusom so predpripravljene za takojšnjo uporabo. Zato so odličen dodatek juham, solatam, tortiljam, zavitkom ali mesu. Ne nazadnje imamo nekaj za krepitev zdravja in spodbujanje vitalnosti. Seveda govorimo o kompleksu bioflavonoidov iz citrusov in ingverjevem šotu z rakitovcem. Obe dopolnili se ponašata z veliko količino naravnih antioksidantov, ki ščitijo pred oksidativnim stresom. Zaradi tega sta odlični pri krepitvi splošnega zdravja in spodbujanju vitalnosti. Poleg tega lahko pikantni šot zmešate z vročo vodo in si tako enostavno pripravite ingverjev čaj. In še veliko več. Odkrite vse novosti na jimbeam.si, spletni trgovini z dobro energijo za vsak šport.